pokazal Rus Korokordin, ki je imel za več kot 80 v kvalifikacijah nižjo oceno od našega Mitje Petkovška. Torej, možno je, da je Korokordin napravil napako v pretekovanju in so pač ocenili, da ima več možnosti za medaljo. Za enkrat kar nekaj nezanesljivih izved točev dostoje. Potem delajo. No. Razlika že je očitna. Je očitna že pri taki prvini, kjer lahko na primer oba primerjaš salto nazaj, tudi tu težava pri seskoku, mislim, da zmagovalec ni vprašljiv.